Bogdaj, otroci, kako ste kaj? Ste bili kaj pridni letos? O, vse vem, za vsakega posebej vem, kako se je trudil, kako je bil dober do svojih staršev, bratcev, sestric, prijateljev in drugih ljudi. Ja, tudi zate vem, prav zate, ki me gledaš. Tudi Jezus te gleda in je vedno s teboj, ker te ima rad. Otroci, saj veste, da se letos ne moremo družiti. Pa sem prav razmišljal, kaj naj naredim, da vas vseeno razveselim. In sem se domislil, takole bom naredil. Pripravil sem vam presenečenje, igro, darila sem vam skril na vasi. Tebi, ki si z velikih lipljen, sem navodila pustil pri kapelici, ampak pazi, tam je cesta in ne teci takoj tja. Jutri zjutraj po zajtrku se teplo obleci in pojdi do navodil, poišči jih pod oznakom Miklavž. Malo sem jih skril. Če znaš deliti in če nisi sebičen, pa če ne pograbiš vsega zase, bo daril dovolj za vse. Pomembno je poskrbeti tudi za druge, pa da pazite tudi na svoje zdravje. Tako, otroci, lepo vas pozdravljam, z Bogom in nasvidenje naslednje leto. Takrat se pa srečamo zopet kot ponavadi.